če čisto samo materialno pogledamo, ne, če ima nekdo 1000 evrov plače ali pa 1100, kot je povprečno v Sloveniji, neto, pa če to popravimo za stroške bivanja, ne, je v bistvu ta človek v top 5% svetovne populacije, ne, se pravi, s povprečno plačo. Ne. Zdaj, z minimalno plačo je top 10, a ne? In zelo težko si to predstavljamo, ne, da si na vrhu, če se ne počutiš, da si na vrhu, ne, počutiš se na dnu. Ja. In kamorkoli pogledaš, dobivaš dokaze za to.